Tako, ura je odbila 14. in mi radi točno izvajamo stvari, če je le vse v naši moči. Pozdravljam vas tukaj iz našega studija na Andragoškem centru Slovenije, ki je nosilec projekta Uresničevanje evropskega programa za učenje odraslih. Evropski projekti nudijo številne priložnosti in mi jih skušamo uresničevati res po naših najboljših močeh. Jemljemo strategije in jih prilagajamo življenju. In natanko to počnemo s projektom EPO, kot ga nakratko imenujemo, že 11. leto. V lanskem letu smo organizirali 6 forumov, ki zadevajo vlogo izobraževanja odraslih v odnosu do prevladujočih družbeno-ekonomskih trendov. Vse to posnetke, razna druga gradiva si lahko pogledate na spletni strani projekta. Letos pa smo se posvetili še konkretnejši problematiki, in sicer spretnostim, ki jih potrebujemo za življenje. In med njimi, med dejavnostmi, ki jih uporabljamo za to, da osvetlimo to problematiko, so tudi forumi. Letos jih bomo izpeljali 4, naslednje leto še 4. Do tega trenutka je že izpeljan forum o zelenih spretnostih in pomenu očečih se skupnosti. Danes pa smo se tukaj zbrali na forumu, ki zadeva spretnosti za zdravo življenje. Problematiko zdravja in še več prodornosti, prožnosti smo obravnavali na nedavnem letnem posvetu o izobraževanju odraslih. V vabilu, ki ste ga prejeli, je povezava do spletne strani, ki podpira ta dogodek, in tam boste našli zelo, zelo zanimive posnetke, ker so bili govorci taki, ker je bilo celotno dogajanje zelo pozitivno, zelo zanimivo in spodbujajoče. Danes pa torej se lotevamo ene problematike, ki zadeva spet psihofizično zdravje, se pravi ne samo telesno zdravje, ampak tudi psihično, pa še kaj več, skratka se gibljemo na ravni vidnega in nevidnega, kar bo zlasti prepoznavno v prispevku Marjana Ogorevca. In preden preidemo vsi skupaj pravzaprav na njegov prispevek, bi želela povedati še nekaj povsem tehničnih organizacijskih zadev. Prosim vas torej, da izpišete svoje imena in priimke, to se naredi tako, da v opciji udeleženec spremenite to, kar imate ta hip. To nam pomaga opredeliti udeležence, čeprav spoštujemo seveda GDPR, ampak kljub temu vas prosimo, če to storite, predvsem tisti, ki prihajate iz ustanov, da vidimo, odkot prihajate. Potem, da 5 do 10 minut pustite kamero prižgano, če je le mogoče, zato ker delamo ekranske slike in to je seveda povezano vse z dejstvom, da gre za evropski projekt, kjer je včasih najpomembnejše to, da imamo dobro dokumentacijo o izpeljanih aktivnostih. In seveda prosimo, da izklopite telefone pri sebi, zato da ne bo prihajalo do motenj oziroma nasploh, da svoje mikrofone izklopite in uporabljate klepetalnico, kot že rečeno, za kakršnakoli vprašanja, komentarje in podobno. Tako, zdaj pa k našemu prvemu današnjemu prispevku, to je prispevek gospoda Marjana Ogorevca. Ko sem se obrnila na Marjana s prošnjo, da nam spregovori na današnjem forumu, nisem vedela o njem prav nič drugega razen tistega, kar piše v medijih, in seveda čutila eno globoko spoštovanje do njega. In prvi odziv, ki je prišel, je bil čisto preprost, ponudba, da se tikava. Ok, sem rekla, pa se dajva. In potem je prišlo do izmenjave številnih e-sporočil, kjer sva pač zorganizirala snemanje, kajti njegov prispevek smo posneli. In ves čas mi je dokazoval, kako preprost, pa hkrati bogat človek je. In ko sem ga vprašala, ampak a se nam boš ti potem tudi osebno priključil, je najprej rekel ja, potem je rekel, da najbrž ne, ker on je pač, to je zdaj moj komentar, svobodnjak in lahko izbira, kaj počne in česa ne, v skladu z prioritetami. Ampak 2 dni nazaj se je prijavil čisto uradno, tako kot vi vsi, in napisal mag, ker je moral nekaj izbrati pri akademskem nazivu, mag Marjan Ogorevc. Kasneje mi je potem pojasnil tudi, da sicer ni magister, kar sva že prej razčistila, ker ima pač samo določeno stopnjo izobrazbe, povedal mi je tudi, da vse, kar je tistega zares, zares vrednega v njegovem
V njegovi glavi, predvsem pa v njegovem srcu, se je naučil neformalno, drugače, torej ne v šolah. In potem sem mu preprosto povedala, veš kaj, mogoče nisi magister znanosti, si pa mag, vedeš. In to nam bo dokazal tudi s tem svojim današnjim prispevkom. Tako da predlagam, da priklopimo na posnetek in potem na koncu po 55 minutah skušamo ugotoviti, ali je tudi tako rekoč uživo z nami ali pač ne. Lep pozdrav, sem Marjan Ogorevc. Moja današnja naloga je, da vam razložim, kako si pridobiti več energije za bolj kvalitetnejše življenje. Torej, naloga je kar zahtevna, namreč o tem, kar vam bom jaz na kratko izpredaval danes, o tem v šoli za bioterapevte govorim skoraj celo leto. Ne? Tako da, ampak kljub temu, da morda se ne bom mogel spuščati na nekaterih področjih zelo na široko, pa imate na voljo, torej na YouTube kanalu mojem, imate približno 80 ur predavanj, na katerih zelo natančno, podrobno razložim zadeve in vas tudi vodim v različne načine sproščanja, sprememb, vzorcev obnašanja in tako naprej, da se pokrene samozdravljenje. Ne? Kako bi sploh prav definirali energijo? Ne? Torej, o energiji je zadnje čase zelo veliko govora. Še 30 let nazaj, ko sem jaz začel, o energijah se ni veliko govorilo, danes pa skoraj vsi govorijo o energiji. Ne? Kako pravzaprav začutimo, da imamo dovolj visoko raven energije? Predvsem kot ugodje v telesu. To lahko takoj preizkusimo, namreč vsako zadevo, vsako izkušnjo, vsak dogodek, vse, kar razmišljamo, o čemer razmišljamo, začutimo tudi v telesu in tudi na ravni emocij, čustev. Pa enostavno predlagam, da na trenutek zaprete oči in se spomnite svoje najljubše izkušnje. Izkušnje, v kateri vam je bilo zelo prijetno, ker ste bili vzhičeni, ker ste doživljali neverjetne izkušnje. Bodite pozorni na to, kaj doživljate v telesu. Ugodje v mišicah, predvsem v velikih mišičnih skupinah. Emocije, bodite pozorni na emocije, ki se pojavljajo. Torej, skratka, vse je prijetno. Sedaj pa odprite oči, odklopite in gremo v naslednjo izkušnjo. Naslednja izkušnja pa je, spomnite se neke svoje zelo neprijetne izkušnje. Bodi si, da vam je kdo umrl, vas je zapustil, ste imeli nesrečo ali pa karkoli podobnega. Torej, zaprite oči, pojdite v to izkušnjo. Vsaka izkušnja, ki se je kdajkoli zgodila, je memorirana v naši podzavesti. Pa sedaj začutite telo, emocije. Predvsem boste najverjetneje, prvo, kar boste začutili, neko blokado. Torej, kar naenkrat je telo pasivno, ne čutite tistih mravljinčkov. In sedaj odprite oči. Sem prepričan, da ste vsi začutili razliko. In sedaj, zakaj gre tukaj? Torej, vsak, kot sem že prej omenil, vsaka naša izkušnja, naj bo to izkušnja direktno, torej, da smo nekaj fizično doživljali ali v odnosih, ali pa kadar gremo v spomino v določeno izkušnjo za nazaj, ali si jo pa samo namislimo. Nekdo si lahko namisli, da se mu bo zgodila nesreča, da bo zbolel in tako naprej in je že v teh energijah. Torej, vsaka izkušnja je memorirana v našem telesu, v naši podzavesti, zaradi tega jo tako tudi doživljamo. Torej, raven te energije je v prvi vrsti odvisno, s tem bomo začeli, pozneje vam bom razložil še druge zadeve, ki definirajo našo energijo. Torej, raven te energije vpliva na naše zdravje, vpliva na naše odnose, na naše počutje nasploh in na našo uspešnost. Naprimer, sedaj je v toku Evropsko rokometno prvenstvo in od ravni energije, ki jo mi lahko merimo,
Torej, mi, ki smo izurjeni v tem, tudi v šoli za bioterapevte, se v tem učimo, kako direktno izmeriti to vrstno energijo od 1 do 10. In recimo, ekipa, ki vodi, ki jim dobro gre, ker so v zaletu, pridobivajo točke kar eno za drugim, ta ekipa običajno ima običajno raven energije od 1 do 10, 8, včasih tudi 10. Ekipa, ki tist trenutek zgublja, ki slabše gre, ima običajno 4. Tako da bi se dalo tisti, ki so izurjeni, brez da vidi napisan rezultat, bi lahko samo po energiji ekipe ali pa posameznikov videl, kako jim gre. Zdaj pa malo mogoče uvodoma, da poskušam zelo, na zelo enostaven način razložiti, kaj sploh energija je. Torej, tukaj ločimo to energijo v telesu, kemično energijo, torej tisto, ki jo pridobimo z vnašanjem hrane in pijače. Torej, to je v resnici sončna energija, torej sonce to energijo v rastlinah pretvarja v sladko, beljakovine, ogljikovine, hidrate nasploh, encime, vitamine in tako naprej. Potem pa se ta energija torej, pretvarja še naprej na drugo stopnjo, torej na tiste živali, ki pa jedo te rastline in to je sončno, spet gre za sončno energijo, ki jo vzamemo iz rastlin in jo pretvarjamo. To je naslednja stopnja, potem še naslednja stopnja je, ker je sončna energija že precej, bi rekel, spremenjena, vibracije so že nizke, torej pri tistih živalih, ki jejo druge živali. Torej ta energija je ponavadi zelo nizkih vibracij, za nas zelo neprijetna, tako da celo nekatere živali ne jejo živali, ki jejo druge živali. In seveda potem tista zadnja stopnja pretvorbe sončne energije, ki jo zaužijemo mi ali živali, je torej gre za uživanje tistih energij oziroma tiste hrane, ki je že dalj časa stala, ker je to truplo se že razpada, ker je to fermentiralo kot klobase, salame in tako naprej. To je najnižja stopnja teh energij in te energije pravzaprav nam znižujejo energijsko raven, razen če nismo nek predator, če nismo, to torej hijena, na primer, je sposobna to energijo zelo dobro pretvarjati. Druge živali, torej tudi predatori pa imajo rajši žive živali oziroma živali, ki so neposredno umrle, zatega, ker dobijo več te življenjske energije tudi od živali. Hrana ima zraven tega, teh sestavin, ki na splošno, torej mi posplošujemo, pa rečemo, hrana mora vsebovati ogljikove hidrate, beljakovine, encime, vitamine, beljakovine in vse to. Torej hrana ima tudi v sebi, torej tudi energije, ki so značilne za to prehrano. Od čega? S tem se največ ukvarja tradicionalna indijska medicina oziroma Ajurveda, ki nas uči, da je od hrana vsebuje tiste energije, ki so najprej v to hrano prišle iz zemlje, ko gojimo to zelenjavo, naprimer, če gre za rastline. In torej to vrstna energija je odvisna od tega, odvisna je zelo od tistega, ki goji, torej to zelenje, če se zadržimo na zelenjavi, torej od osebnega odnosa nekoga, ki se ukvarja s to zelenjavo. Torej, če to, pa bom zelo posplošil, če to zelenjavo goji nekdo, ki je slabe volje, ki je bolen, ki je užaljen, jezen, obsojen, poln obsojenja, potem bo ta zelenjava vsebovala to vrstno energijo. Če nekdo to zelenjavo goji z ljubeznijo, torej rad to počne, če recimo se z njo posebej pogovarja, torej zelenjava ima zavest, tako kot človek, seveda na drugi stopnji, danes se nimamo v tem časa pogovarjati, in torej ta zelenjava nas razume, to najboljše preverite, torej recimo, ko tisti, ki imate rože na balkonu ali kjerkoli, torej kadar se z rožami pogovarjate, imate pravi odnos do njih, takrat rože boljše rastejo. To je to skoraj vsak ve, čeprav se posebej s tem
s tem ne ukvarjamo. Tako naprimer tudi, recimo, ko govorimo o hrani, govorimo tudi o pijači. Seveda, kadar govorimo o recimo Coca-Coli, Pepsi-Coli in teh sladkih pijačah, takrat ne moremo govoriti, da razen sladkorjev in škodljivih snovi vnašamo karkoli koristnika. Če recimo pa pogledamo recimo vino, torej vino je nam na kožo pisano, ne, Slovenci pravzaprav, to je del naše kulture, ne, mimo tega ne moremo, rodimo se s tem, umremo s tem in torej od kulture seveda pitja vina je odvisno tudi, ali bomo to zlorabili ali ne bomo zlorabili. Vendar, na primer, steklenica vina od nekega proizvajalca, pa jih zdaj ne bom omenjal, ker imajo zelo kvalitetno vino, predvsem gre tu za črna vina. Zakaj črna vina vsebujejo več teh energij, informacij, zatega, ker je vsebujejo železo, ki jim da tudi barvo in takšno vino vsebuje vse informacije, tako od zemlje, na kateri je grozdje raslo, tako od tistega, ki prideluje to vino in recimo mi, ki smo izurjeni na tem področju, lahko ko vzamemo steklenico dobrega vina, torej ne tisto industrijsko po 2 evra, ampak kvalitetno vino rdeče, lahko vidimo, torej lastnik se odraža v tem vinu, torej njegovo zdravje, njegovi odnosi, torej znotraj družine, odnosi v družbi in na splošno, torej zaradi tega to vrstna vina na policah, torej hipermarketov potegnejo energijsko za predvsem tiste, ki so odprti za energije, torej toliko samo o tem, da vidite, koliko je to pomembno, torej pri hrani in pri pijači naš osebni odnos do tega in v kakšnem stanju smo mi. Še tako dobro, kvalitetno bio prehrano, mogoče tudi Demeter kvalitete, to je najvišja kvaliteta pri hrani, torej mi lahko, če smo slabe volje, če smo jezni, užaljeni, obsojamo, zapackamo do te mere, da je bolj škodljiva kot pa neka druga zelenjava, ki jo kupimo recimo v hipermarketu, pa je prišla iz Milana ali pa iz Španije. Pri tovrstni energiji, torej to nam da kemično energijo, ki se potem pretvarja v celica s pomočjo kisika. V resnici celice dihajo, ne pljuča, pljuča samo pomagajo pri dihanju. Celice dihajo in ta sladkor, ki prihaja kot energija, že pretvorjeno, torej v sladkor, v naše celice ga potem uporabljam. Ampak ne bi se zdaj na tem veliko zadrževal. Nas bolj zanima v tem kontekstu tega predavanja, torej tista druga energija, ki pogosto rečemo bioenergija, či, tu je seveda precej zmote, pa bom začel tako, torej nekje mora biti izvor te energije, torej izvor mora biti. Zdaj, nekdo, ki je veren, bo rekel, da je izvor Bog ali božansko, nekdo bo rekel, da je to absolutno, nekdo bo rekel, da je to čista zavest, gre za povsem ali pa Akaša tudi, za povsem enako zadevo, samo odvisno od tega, kako smo mi naravnani, bodi si, da smo, ne vem, verniki, gnostiki in tako naprej. Torej, ta energija je podlaga vsega, torej vse, kar je na zemlji, vse mora priditi od nekod. In ta energija se potem, torej iz zelo visokih vibracij se potem zgošča navzdol do, torej na različne ravni, vendar nas zdaj zanima tisto, kar pride na zemljo, torej pride na zemljo najprej tiste energije, ki fizika, torej newtonovska fizika definira, meri, razlaga in tako naprej, to so recimo slaba in močna nuklearna sila, to je sila teže, elektromagnetna energija in na koncu bioenergija. Bioenergija pomeni, da je energija v živem telesu. Ta bioenergija pa je v glavnem sestavljena iz elektromagnetne energije. Elektroenergija je tista komponenta, ki je aktivna, ki je moški princip, ki gre v akcijo, ki je v gibanju in seveda magnetna energija, tista, ki drži skupaj, tista, ki podpira ženski princip. Tam je moški princip, tukaj je ženski princip. Ne? Torej vse na zemlji, kar obstaja, je torej v polarnem svetu, vse mora imeti svoj
ta princip dualnosti, mora biti plus in minus, mora biti ženska in moška, mora biti yin in yang, mora biti zgoraj spodaj, svetlo, temno, vroče, mrzlo, brez tega ni materialnega življenja. In sedaj ta bioenergija, torej kadar gre mim grede, či ni isto kot bioenergija za tiste, ki morda preveč posplošujejo. Namreč v Sloveniji smo znani po tem, da imamo to sveto preproščino. Ne? Sveta preproščina pomeni, da takrat, ko laik razlaga stroko. In mi smo vsi dobri, vsi smo dobri vozniki, vsi smo, znamo vse o tem, mi smo vsi dobri v športu, vse vemo o tem, o politikih vemo vse in tako naprej. Vendar to je posploševanje, to je sveta preproščina. V resnici gre za globlje razumevanje, za torej nečesa, pojava, odnosov, karkoli. Ne? In zaradi tega se moramo včasih izražati bolj natančno. Ne? In sedaj, odkot pravzaprav ta energija, kje je dobimo v štartu, mim grede? Mi smo vedno povezani s tem absolutnim, ker drugače ne bi bili živi, torej z izvorom vsega, kakorkoli si kdo to predstavlja, vendar je ta pretok energije, ki prihaja od zgoraj, lahko bi rekli tudi od znotraj, lahko od vse povsod. Ne? Namreč tisti, ki verjamejo v nekega boga ali božansko, ki je nekje na nebu in upravlja z vsem, tisti bojo rekli, da ta energija prihaja od zgoraj. Tisti, ki pa recimo so panteisti pa pravijo, Bog je v vsemu, karkoli, dvigneš kamen je Bog, v vsaki zadevi, v vsaki rastlini, v vsaki osebi, v živali, v vsaki ideji, povsod je božansko, to je pa panteizem. Mim grede, upam, da ne bo kdo užaljen, torej Jezus je bil panteist, Jezus je učil, da je Bog v vsemu in da ga ni potrebno iskati, ker je on že tukaj, samo ga moramo odkriti v sebi, okrog sebe, razumeti v vsakem pojavu. Začetek te energije, normalno, da je začetek v trenutku spočetja. Torej v trenutku spočetja od stanja očeta in mame, torej stanje pomeni, kakem odnosu sta, kakšno je njihovo zdravstveno stanje, ali je bil namen spočeti otroka, ali se je otrok zgodil slučajno, ko so bili vsi pijani, pa ni nobeden vedel, kaj počnemo. Skratka, to je štartna osnova energije, s katerimo mi vstopamo v življenje in te energije je približno 25% od vse energije, ki jo imamo. Torej, te energiji v kitajski medicini pravijo prenatalna energija. To je ta energija, s katero smo prišli na svet. Pozneje, seveda, nekateri so že v štartu hendikepirani, ker njihovi starši niso bili v dobrem stanju, ker morda niso bili zaželjeni kot otroci. Nekateri pa pridejo z zelo visoko ravnjo energije in jim je vse v življenju lažje. Lažje torej imajo močan motor, več veliko energije, kjer lahko funkcionirajo. Potem naslednjih 25%, torej če prenatalna energija 25%, naslednjih 5% ta je v ledvicah shranjena. Potem vidite, kako mali organ pa ima 25% energije shranjeno. Ledvica ima, mim grede, v ledvicah je tudi naša rezervna energija. Torej, ko se recimo prehladimo, zbolimo, imunski sistem potrebuje več energije, potem vzame tudi iz ledvic rezervo. Če se preveč izčrpamo fizično ali pa umsko, potem potrebujemo več energije iz ledvic, mim grede. Seks obremenjuje torej zelo ledvično energijo, predvsem pri moških, ki seksejo, o tem bom malo pozneje povedal, ki seksejo na klasičen način, torej pride do izliva, se vrže energija skozi okno in potem se mora obnavljati. In tisti, ki to počnejo preveč pogosto, potem se izčrpavajo. Zdaj po sami naravi to ne, večina moški to ne bi počela preveč pogosto, ampak je problem stimulacija od zunaj, torej ker nas vse in mediji in reklame in vse in pornofilmi stimulirajo moške, da dajo od sebe več, kot je
več, kot so sposobni dati, pa še tu so še viagre in tako naprej, torej cel kup zadeve, ki stimulirajo moške, da dajo več od sebe, včasih pa tudi partnerica, s katero so v zelo dobrem odnosu in je polna naboja, polna energije, potem stimulirajo moškega, da se izčrpajo preveč. In seveda vsa ostala energija, torej celotno ostalo telo, torej potem shranjuje 50% energije. Torej, to je ta energija, ki jo mi imamo na voljo, kot sem že prej omenil, torej več energije pomeni boljše počutje, več energije pomeni boljše zdravstveno stanje oziroma ravnovesje, torej, če smo v ravnovesju, smo v boljšem zdravstvenem stanju, če smo razsuti v neravnovesju, potem torej nismo celoviti, zaradi tega tudi nekateri uporabljajo torej za proces zdravljenja ali pa samo zdravljenja celjenje, ne? Torej postavljanje ravnovesje znotraj telesa, torej zaradi tega potem imamo boljše zdravje oziroma je to podlaga, ravnovesje in veliko energije je podlaga za proces, da se sproži proces samozdravljenja. Namreč jaz trdim, da nihče ne zdravi, niti zdravnik, čeprav si oni to pripisujejo, niti terapevt kakršnekoli metode, zaradi tega, ker vedno brez izjeme gre za proces samozdravljenja, zdravnik pripomore s tem, z diagnostiko, z zdravili in vse tisto, kar je medicini na voljo, mi, terapevti, pa pomagamo s tem, da pomagamo razumeti vzroke, zakaj je prišlo do tega, da vodimo ljudi skozi procese, jim svetujemo in jih energijsko podpremo v teh procesih. Vendar se vedno zgodi proces samozdravljenja. Zaradi tega ni nobene potrebe, da si kdorkoli jemlje zasluge za to, jaz zdravim to bolezen ali pa to bolezen, ker gre vedno za samozdravljenje. Koliko pa je kdo prispeval k temu od terapevtu, zdravniku, je pa nepomembno na koncu koncev, zaradi tega, ker je vsak pomemben. Ne? To je tako, jaz včasih se poslužujem kakih takih alegorij ali pa metafor, kot je na primer voznik Formule 1, torej človek, ki je v težavah, ki ima premalo energije, ki potrebuje pomoč, on je kot voznik Formule 1. Vsi drugi, terapevti, zdravniki, psihiatri, ne vem, kdo še vse se lahko vključi, pa smo tisti, ki menjamo gume, ki natankamo gorivo, ki naštelamo motor in tako naprej in poskrbimo, da to steče pravočasno. Kdorkoli od nas, ki smo v podpori, ne odreagira, tako, ne opravi svojega dela tako, kot bi ga moral opraviti, je torej rezultat slabši tega športnika, tega voznika Formule 1. Vendar ne smemo nikoli pozabiti, da je bolni voznik Formule 1 in da mi moramo, da ne smemo voziti, ne smemo in ne moremo voziti na mesto njega, ne? Se vrnemo nazaj, torej več energije pomeni tudi, kot sem prej omenil, boljše športne rezultate, ne? Torej več, kot ima nekdo energije, boljši športni rezultat bo imel, torej temu lahko rečejo tudi trenutna dnevna forma ali pa kakorkoli, torej in ta energija se pri športniki, ampak tudi pri vseh drugih ljudi da izmeriti. Potem, torej, od naši odnosi so boljši, torej, če imam veliko energije, visoko raven energije, visoke vibracije, recimo na lestvici od 1 do 8, na 6, 8, 10, potem oddajam v okolje veliko energije, če oddajam veliko energije, sem prijeten za okolje, se ljudje želijo z mano pogovarjati, družiti, torej se dobesedno na nek način kopajo v tej energiji, ki jo oddajamo. V nasprotnem primeru, nekdo, ki je jezen, nekdo, ki hoče imeti prav, nekdo, ki pogojuje svoje delovanje v partnerskem odnosu, nekdo, ki je ves čas jezen, užaljen, obsoja, ta je zelo neprijeten za okolje, čeprav se morda sam ne zaveda povsem tega, torej oddaja v okolje zelo zoprne energije, ki kvarijo odnose, in ljudje
dobesedno bežijo od njega. V šali rečem, če imate takšnega šefa, potem imate po vsej verjetnosti slabo karmo. Torej, iz nekega razloga smo prišli v to, potem pa se moramo iz tega izkopati ven. Ne? In seveda več energije, kot sem že prej omenil, sproži proces samozdravljenja, se telo že samo obnavlja, samo po sebi. Ne? V resnici narava je poskrbela, da tisti, ki živijo na naraven način, imajo mehanizme, imajo programe, mi smo tako ustvarjeni, da imamo tako kot živali prosto živeče, da smo ustvarjeni tako, da se vsaj pri večini proces samozdravljenja sproži in ni potrebno posegati. Ne? Torej, ampak seveda naš slog, življenjski slog, naš način delovanja, naše pehanje za več in še več, včasih tudi kadar nekdo je v takšni situaciji, da ne more preživeti, da ne more plačati račune ali pa da ni dovolj hrane zaradi suše v Afriki in tako naprej. Torej, ti ljudje pa zelo težko zadovoljijo dovolj energije in potem se krha vse skupaj. Ne? To vrstno energijo, kako jo pridobivamo, bom tista, ki prihaja od zgoraj ali pa od znotraj ali pa od vse povsod, kot sem omenil, torej, o tej, kako pridobiti to energijo, bom pozneje povedal nekaj več. Zdaj pa morda eno zelo zanimivo zadevo, o kateri se nasplošno zelo malo govori, tudi v ezoteričnih krogih. Namreč, mi imamo določeno količino energije, med nami se je ta energija razlikuje, torej, se razlikuje in jo ima vsak določeno količino, pa rečemo, da ima vsak kadar je v idealnem stanju, ima 100% to energijo. Torej, in to 100% energijo mi v toku dneva porabimo, smo podobno kot mobitel, ki ima baterijo in to baterijo izpraznimo v toku dneva in ponoči priključimo mobitel in se napolni. Zdaj pa, dokler smo koliko toliko v ravnovesju, smo sposobni polniti to baterijo čez noč. Torej, ne gremo v deficit, torej, tisto, kar porabim toku dneva, potem, ko spim, se obnovim in zjutraj začnem znova. Ljudje smo sposobni neverjetnih prilagajanj, neverjetnih adaptacij na vse okolično. Nekateri ljudje so lahko v neke vrste ravnovesju kljub temu, da so nezadovoljni službo, da so nezadovoljni s partnerskim odnosom, kljub temu, da težko plačujejo račune, kljub temu, da imajo bolezni, pa ne vem, cel kup zdravil, se prilagodijo in živijo v neke vrste ravnovesju in funkcionirajo. Torej, ni to neka visoka raven, vendar je ravnovesje. In tudi oni so se lahko s pomočjo torej od zdravil, pa ne vem kakih še posegov, pa nekih poživil in tako naprej, se obnavljajo vseeno. Zdaj pa, za vsako spremembo, torej sprememba je lahko nekaj novega se učimo, sprememba je lahko gremo v drugo okolje živeti, sprememba je lahko, da zamenjamo službo, zelo recimo, za mene je zelo močna sprememba in velik izziv, ko zamenjam mobitel, ne? Torej nekaj časa mi ta mobitel kar skače po glavi, ne? Tudi to je sprememba. Torej za vsako spremembo potrebujemo dodatno energijo, da bi lahko dodatno glede na tisto, ki jo običajno imamo, uporabljamo. Torej tisto nam ni več dovolj. Tista energija, rabimo dodatno energijo, da bi lahko naredili spremembe. Brez dodatne energije imamo lahko še tako dobro tehniko, s katerim bomo nekaj spremenili. Imamo še tako dobro vedenje o tem, kako to funkcionira. Vendar, če nimaš goriva, imaš lahko močan avto, pa ne boš nikamer prišel. Ne? Daj pa, gremo pogledati malo, kje mi zgubljamo veliko energije. Tam so tudi rezerve za to, da dobimo dodatno energijo. Prvo recimo življenjski slog. Torej, nekdo živi na takšen način, da cel dan se goni non-stop za vse, vse mora biti opravljen, dajmo narediti še nekaj za jutri, da danes ne bo potrebno, ne, mimogrede, dalmatinski rek je tak zelo moder, ki pravi, tisto, kar lahko postiš za jutri, ne naredi danes, ker jutri morda ne bo potrebno.
In ta rek nam lahko včasih pomaga, da se osvobodimo dodatnih aktivnosti, da se ne izčrpavamo preveč. To je predvsem značilno za zelo uspešne ljudi, ker ko jim enkrat gre, potem vlagajo še več in še več, še več in še več delajo, še več bi zaslužili, še bolj uspešni bi bili in se trošijo po nepotrebnem. Potem imamo torej energijo, da izgubljamo tudi v vseh nedokončanih zadevah. Pa bom zdaj vzel primer samo. Nekdo je dokončal faks, ni upravil diplomske naloge, ni dokončal in v to diplomsko nalogo je vložil del energije, ki jo nima na voljo vsakodnevno. Zaradi tega je taka zadeva potrebno ali dokončati ali pa dati od akta, torej tega ne bom upravil in takrat se nam vrne del energije. To je že ena velika rezerva energije, ampak tako imamo mi veliko stvari, ki jih začnemo in jih ne dokončamo. Povsod tam je vložena energija. Vložena je energija tudi v vseh odnosih, ki jih nismo dokončali. Ne? Zdaj o tem ne morem veliko govoriti, nimam časa, ampak odnos, ki smo ga pretekli imeli in ga nismo dokončali, nismo pravilno dokončali, torej bodi si, da gre za materialne zadeve, ki smo jih morali torej razrešiti, bodi si, da gre za čustvene zadeve, za otroke, karkoli, tudi tam nam je veliko energije ujeto. Potem vse nepotrebne aktivnosti, ki jih počnemo, torej mi velikokrat počnemo nepotrebno samo zato, da bi nekaj dokazovali, samo zato, da bi se mogoče pohvalili, kot na primer, bom dal primer, jaz sem mojster tega, da ne počnem stvari po nepotrebnem. Torej, če je poleti potrebno pred hišo kositi travo vsakih 7 dni, jo jaz kosim vsakih 10 dni, da potem prihranim nekaj. Torej, soseda pa kosi vsaki 4 dni in potem imajo ljudje, ki pridajo na voljo, da gledajo njeno zelo kratko travo in mojo malo više. Meni se bolj dopade, pa še manj je treba vlagati v to. In tako imamo veliko takih nepotrebnih zadev, pravzaprav tudi nepotrebno učenje. Torej, vsako učenje, vsa predavanja, ki jih poslušate, vse knjige, ki jih berete, ker vam ne ponujajo praktično, kako to uporabiti, kaj narediti s tem, so za vas breme. Namreč podzaves si nabere veliko tega znanja, teoretičnega in to je za možgane veliko breme in lahko se zgodi, da bomo v starosti imeli težave z različnimi bolezni, ki so povezani z možgani, ker smo se preveč tega naučili. Smo v resnici tisti, ki se preveč teorije naučijo, so kot osli, ki nosijo tovor knjig, pa ne vejo, kaj bi s temi knjigami naredili. Zatega poskušajte sprejemati znanje na svete od tistih ljudi, ki vam povejo praktično, kako narediti. Tukaj, kje še izgubljamo veliko energije, kadar imamo v podzavesti, torej podzavest je nekaj, kar je recimo 90% nas, ker obstajajo programi kot neke vrste aplikacije, ki izvajajo vse aktivnosti od prebavnega sistema bitja srca do tega, kako se odzivamo na okoliščine. Torej, ti programi nas lahko obremenjujejo, ker nas lahko vodijo v odvisnosti od tega, kako se moramo odzivati, kako se prehranjujemo, kaj zaužijemo in tako naprej. Izguba energije je lahko tudi v načinu prehranjevanja. Torej, če se prehranjujemo samo tako, torej, da je pomembno, da dobimo neke snovi v sebi, torej, recimo kakšna hitra prehrana, v tej prehrani je izguba energije. Zatega, ker organizem potrebuje dodatno energijo, da to prebavi in potem, ker nima uporabne vrednosti, ta hrana, zadovoljili smo lahko to, ta hrana se je potem skladišla nekje v telesu. In seveda, ena posebna kategorija ljudi, ki zgubljajo energijo, to so tako imani ET, extraterrestrials ali ljudje nezemljani. Ne? Moram ob tej priložnosti pokazati torej,
zadnja knjiga, torej Nisem z tega planeta, se s to tematiko posebej ukvarjam. Pri ljudeh, ki niso zemljani, torej niso dovolj prizemljeni. Če nisi dovolj prizemljen, nimaš dovolj energije, ti primanjkuje energije. Če nimaš dovolj energije, recimo nezemljani imajo težave z imunskim sistemom, ker nimajo, ker niso prizemljeni, niso povezani z zemljo. In nasplošno to je ena zelo obširna problematika pri nezemljanih, samo omenil sem jo. Ne? Zdaj pa mogoče, torej, kdo se pravzaprav s tem ukvarja, kako si pridobiti energijo, kako razrešiti tiste stvari, ki nas obremenjujejo, ki nam jemljajo energijo. Seveda, prvo se poraja pri večini ljudi, da je to psihologija, ki nam pomaga, da spremenimo slog življenja, da se drugače naravnamo, da drugače funkcionira. Vendar, psihologija ima eno veliko težavo. Namreč, psihologija ima težavo, da se ne ukvarja z psiho, z dušo. Duša je psiha, če psihologija pogosto enači dušo in osebnost. Torej, osebnost je nekaj, kar imamo, razvijamo postopoma skozi vzgojo v tem in izkušnje v tem življenju. Duša pa je nekaj, kar je večno, kar je del neskončne zavesti in se kot individualna zavest torej uteleša in doživlja izkušnje v umu in telesu na zemlji. Zaradi tega in potem, če se ukvarjaš z dušo, se moraš ukvarjati tudi z energijami, se moraš ukvarjati tudi s prejšnjimi življenji, se moraš ukvarjati tudi z izkušnjami naših prednikov, seveda z bivanjem v maternici in tako naprej. Tukaj je psihologija tega ne doseže, zaradi tega je lahko včasih hendikepirana oziroma tvega, da ne bodo mogli razrešiti naših težav. Seveda, s tem se ukvarja pa potem transpersonalna psihologija od Stanislava Grofa, ki pa gre v globino, ki vse to, kar sem zdaj omenil, tudi nekatere vzhodnjaške globinske psihologije, tudi karmična diagnostika, na kateri temelji moje delo in torej moja predavanja v šoli za bioterapevte. In zdaj še na kratko o tem, kako si pridobimo dodatno energijo. Torej, da bomo bolj zdravi, da bomo bolj imeli kvalitetne odnose, da bomo bolj kreativni, da bomo imeli boljše zamisli, bomo lažje boljše spali. Torej, bili tudi boljši športniki. Torej, cel kup tega je, kjer lahko pridobimo energijo. Prej sem govoril o tistem, kar nas obremenjuje, nam dodatno jemlje energije. Torej, osvobodimo se dodatnih aktivnosti, torej tistega, kar ne potrebujemo, kljub temu, da morda ne bo posoda pomita, kljub temu, da ne bo morda pokošeno, prav danes, ko smo si zamislili, kljub temu, da morda bomo imeli slabo vest, ker je toliko za postoriti, mi pa ležimo na kavču pa gledamo tekmo. Torej, to mora vsak sam pri sebi razmisliti, napisati morda, obkrožiti, kaj je tisto, kar brez česa pa lahko. Potem, kje dobimo še dodatno energijo? Da ustvarimo ravnovesje delo počitek. Torej, da sami najdemo, vendar tega nam ne more strokovnjak povedati, to moramo sami začutiti, koliko še lahko delamo, da se naslednje jutro zbudimo spočiti, da so baterije polne in da lahko začnemo torej normalen dan. Če ti zjutraj moraš narediti veliko tega, da se sploh postaviš, da zafunkcioniraš, ne vem, nekateri potrebujejo dve kave, nekateri potrebujejo cigareto, nekateri potrebujejo še kakšnega kratkega spit, da, ali pa kakšno drugo poživilo, da lahko začnejo dan. Potem, kje še pridobimo energijo? Zdaj še vedno nismo na tistih tehnikah, s katerimi mi pridobivamo dodatno energijo. Tako, da razmišljamo o hrani, ki jo jemo. Torej, kaj je prava prehrana? Torej, kljub temu, da jaz že 32 let nisem poskusil mesa, vendar imam urejeno prehrano v skladu s mojimi potrebami. Tudi fizično sem zelo aktiven, zelo veliko delam. In imam urejeno prehrano, torej prehrana ni mesna ali pa vegetarijanska ali pa veganska prehrana, je
tista, ki ustreza mojim potrebam, ki zadovolji vse potrebe po beljakovinah, ugljikovih hidratih, vitaminih in tako naprej, vse. In tista, ki me preveč ne obremenjuje, torej v smislu tudi, recimo, pa bom samo omenil samo en segment problema pri hrani. Recimo, sladkor je zelo problematičen, o tem se malo, premalo govori, da je sladkor, po sladkorju smo odvisni in sladkor zelo torej prizadane naše telo, če ga ne skurimo. Torej, ne govorimo sedaj o športnikih, o otrocih in o fizičnih delavcih, ti lahko marsikaj pojejo več, torej marsikdaj več sladkorja, več ugljikovih hidratov, ker to skurijo. Ampak za nas, bi rekel, običajne ljudi, ki hodimo v službo in ki nismo bokve kaj aktivni fizično, tudi umsko seveda, ker tudi možgani trošijo sladkor, je recimo zelo velik problem recimo pri moških, predvsem srednjih let in naprej, kadar jedo preveč sladkari. Torej, vsak sladkor, ki pride v kri, potrebuje inzulin. Inzulin je tist, ki distribuira kri, iz krvi sladkor do celic. In seveda, več sladkorja, več inzulina. Zdaj pa, tu je pa ena zanka, o tem vam sicer ne morem na dolgo govoriti, ampak samo na kratko. Problem je v tem, da veliko inzulina pri moškemu pomaga pretvarjati testosteron, moški spolni hormon, v estrogen, ženski spolni hormon. In tako počasi moški, ki jejo veliko sladkorja, ki so tudi čustveno zapackani, ki so dobesedno leni, da bi karkoli naredili, te moški počasi iz strica postajajo tete. Ne? Torej, manj testosterona, več estrogena, dobivajo značilnosti, torej, ženskega telesa, torej večje prsi, ritka se lepo razširi, da je zelo široka, trebuh zraste in tako naprej. Ne? Torej, testosteron je zelo pomemben pri nas, vendar, torej sicer z leti upada, vendar se ga lahko vzdržuje zelo dolgo. Pomemben je testosteron pri ženskah in pri moških, ampak pri moških je veliko bolj pomemben. Namreč, dovolj visoka raven testosterona ščiti naš moško telo pred boleznimi, dovolj visoka raven testosterona zagotavlja mišično moč in mišično maso, da ne upada, dovolj visoka raven testosterona omogoča torej tudi spolno moč, torej spolno aktivnost, taki moški so potem imajo uporabno vrednost, drugače ga imate samo za doma, samo za to, da ga gledate. In seveda še ena druga zadeva je, namreč mnogi moški, ženske se v današnjem času pritožujejo, da moški ne delujejo kot deci pravi. Torej, da niso odločni, da ne sprejemajo odgovornost, da se ne držijo obljub in tako naprej. Torej, takšni moški običajno niso krivi sami zaradi tega, ampak zato, ker imajo nizko raven testosterona. Torej, nimajo tega naboja več v sebi, se ne borijo za nekaj, ampak kar pustijo, naj gre vse. Ne? Mim grede, recimo, to lahko vidimo tudi v živalskem svetu. Ne? Torej, če pogledamo jelene, torej jelen, ki ima več testosterona, ima močnejše telo, torej, da se bo lahko izboril za samico in ima močnejše rogove, da bo lahko zmagal. Torej, to vidimo že na zunaj. Zatega so tuje tudi ideja, verjetno ste slišali o tem, da so rogove, torej tako nosorogov kot torej jeleno pogosto uporabljali kot afrodizijak za izboljšanje spolne moči, kot neka vrsta viagra, ki je bila nekoč. Ne? Zdaj pa še malo heca, ne? Heca, ki pa v resnici ni. Ne? Jelen, ki ima več testosterona, več moškega spolnega hormona, ima močnejše, večje rogovje in zmaguje. Moški, ki ima, torej, ki pa mu primanjkuje testosterona, ima pa večje rogove. Ampak tega ne čisto zares vzeti, da ne bo kdo opazoval, če lahko nekdo klobuk nosi ali ne. Na tem področju, torej, kako pridobimo energije, smo zdaj nekako izčrpali vse to skupaj. No ja, mogoče še izboljšajmo odnose. Namreč slabi odnosi so predvsem
se ustvarjajo zaradi tega, zaradi podzavestnih vzorcev odvisnosti, spet o tem si lahko pogledate na YouTube, imate mojih veliko predavanj, v mojih knjigah. Torej, odnose si največkrat pokvarimo zaradi tega, ker vztrajamo na temo, jaz imam prav in se ne motim. In kadar vztrajamo na temo, jaz imam prav in se ne motim, takrat poslabšujemo odnose, izgubljamo energije. Torej, vsak slab odnos je izguba energije. Vsak dober, izboljšan odnos je prihranek energije, oziroma dobimo energije, oziroma združujemo energije. To so vsi odnosi, tako partnerski, kot z otroki, kot v službi, v družbi, kjerkoli. Torej, vedno izboljšati odnose pomeni, ampak to pomeni tudi, da se moramo zelo spremeniti, torej, da bi izboljšali odnose. Včasih je potrebno stopiti z piedestala in si priznati, da sem nekaj napačno naredil, pa ne rabimo se opravičevati, ampak rečemo, žal mi je. Kadar se opravičujem, to pomeni, kriv sem. Kadar rečem, žal mi je, ja, sem prispeval k temu, kar je nastalo in mi je žal in gremo se vprašati, kako bomo to odpravili. Zdaj pa še malo časa nam je ostalo, zdaj pa še nekatere tehnike, ki pa dodatno izboljšajo energijo in ustvarjajo, bi rekel, neko dodano vrednost, da postajamo dobesedno nad ljudje, torej nad običajnimi ljudje. Torej pa bom razložil tri načine, kako si lahko pridobivamo dodatno energijo. Torej, eden sistem takšen je recimo religijski sistem, torej tisti, ki so verni, tisti, ki se povezujejo bodi si skozi različne obrede, zakramente, z molitvijo in vse tisto, kar spada v vsako religijo, torej, predvsem mislim tu na velike religijske sisteme, torej, tisti, ki se držijo tega, tisti potem počasi prihajajo navzgor v to povezavo s to enostjo, s tem absolutnim. To je kot neke vrste, jaz temu rečem, axis mundi. Axis mundi je povezava zgoraj z absolutnom in prizemljenost preko našega telesa. Ta axis mundi, namreč v samem postopku axis mundi imate prav voden audio, video posnetke na mojem YouTube kanalu, na mojem Facebook kanalu, na spletni strani, v knjigah, v člankih, torej imate tam dovolj napisano, tako da ni potrebno, da bi se zdaj tudi časa ni, da bi se s tem ukvarjal. Ampak, torej, axis mundi je spoj neba in zemlje, torej, ki nam daje ravnovesje in nam daje ta občutek, torej to čuječnost. Čuječnost pomeni, da sem tukaj in sedaj, pomeni, da sem pridobil na energiji zatega, ker sem zbral vso mojo razpršeno energijo. In torej, tisti, ki se ukvarjajo, ki so verni, se povezujejo z božanskim, je to tudi neka vrste axis mundi. Tako zgoraj kot spodaj pridi v naše kraljestvo, ne? Da v tem ne razlagam več. Seveda, religijski sistemi imajo vsi v svoji osnovi zamisel religare, ponovna povezava, torej ponovna povezava z božanskim. Imajo zamisel, da mi skozi vse to, kar počnemo znotraj tega, torej to najboljše veste sami, znotraj religijskega sistema ustvarimo stik z božanskim in dobimo več energije. Vendar, v osnovi religijski sistem je zastavljen tako, vendar se religija poslužuje vere, torej, ker večina ljudi ne zmore imeti religijsko izkušnjo. Religijska izkušnja je, gnostična izkušnja je direktno spoznanje božanskega, vera pa pomeni, da verjamem v nekaj, kar mi obljubljalo, da se bo zgodilo, če se držim protokola, procesov, zakramentov ali pa karkoli in s časoma, torej evolucijsko gledano v našem razvoju, s časoma, ko dobimo spoznanje božanskega, ne rabimo več biti verni. Potem smo religiozni. Drugi takšen sistem je, torej, še to mogoče v religiji lahko gre vsak posameznik po tej poti, seveda potrebuje vodstvo, potrebuje župnika, ne, in to je biti glavna značilnost velikih religijskih sistemov, da ti povejo, da sam ne moreš doseči te stopnje, da potrebuješ župnika, ne, torej potrebuješ vmesni nekoga, ki je vmesni člen. Zdaj gremo pa na naslednji sistem, ki je ravno tako
zelo učinkovit pri tem, kako da si pridobimo dodatno energijo, to je sistem joge. Joga pomeni podobno kot religija, religare, ponovna povezava. Joga je tudi povezava ali z božanskim v sebi ali z božanskim nekje zgoraj, ne? Sama beseda joga. Joga ima svoje rituale, svoje protokole, svoje zakonitosti, se moramo držati načina, torej, ki ga vodi posamezni jogijski sistem. Namreč joga ni samo hatha joga, kot mi si to predstavljamo na zahodu, jog je veliko, imate karma joga, pa torej joga delovanja, potem bhakti joga, joga služenje Bogu in tako naprej. Skratka, tudi v jogi posameznik ob ustreznem vodstvu doseže združitev z božanskim, torej maksimalno energijo prejme. In seveda, potem je še tretji sistem, ki je pa manj znan in je zelo, torej je priljubljen, vendar napačno razumljen, o tem sem na prejšnjo knjigo sem napisal, torej popolna združitev v tantričnem odnosu, je pa tantra. Tantra pa pravi drugače, torej jaz ne grem kot posameznik, ampak grema v paru in se prepustima temu božanskemu, kateremu težijo tako v religiji kot v jogi in se dama, to je zelo zanimiv, ne? Torej, odnos, ta joga je stara približno 7000 let nazaj, se je ustvaril ta jogijski sistem, torej v tantri pa pravi, torej v tantra je 7000 let stara, ne? Ne joga, torej v tantri pa pravijo, dam se za orodje, za to, da prenašam božansko, absolutno čisto zavest, kakorkoli to dorazume, in skozi svoje telo v odnosu z nekom ustvarjam blaženost, ki jo širim v okolje. To je zelo pomembno. Seveda, pri tantri je velik problem to, da večina ljudi, da bi se ukvarjali s tantrično prakso, ne zadovolji vstopne pogoje. Namreč, ti si lahko veren ali pa se ukvarjaš z jogo, tudi če si v slabih odnosih, tudi če si užaljen, tudi če si jezen, tudi če si podrejaš partnerja, tudi če si nesramen do njega, pa se vseeno lahko ukvarjaš. V tantri je pa predpogoj, torej, da sma dva, ki sma v partnerskem odnosu, partnerski odnos to ne pomeni, da sma oženjena, lahko pomeni tudi drugačne vrste odnos, da sma brezpogojna v temu, da sprejemamo eden drugega brezpogojno, da se spoštujemo, da ne pogojujemo nič, niti ne pogojujemo s tem, a si moj, a si od nekoga drugega in da smo popolnoma odprta in da sma pripravljena samo ustvarjati blaženost, da bi jo širila navzven. To je smisel tantre, ne? Ampak tantrični odnos ni nujno, da je samo spolnost. Spolnost je lahko zelo mali del tantričnega odnosa. V tantričnem odnosu smo lahko, tudi tako, da nimamo več spolnosti, da živiva kvalitetno, da se spoštujemo, da smo sočutna eden do drugega. Tantrični odnos je lahko tudi kvalitetno obrok, je lahko tudi izlet ali karkoli, ne? Ker se mnogi sprašujejo, ne zanima me spolnost, kako pa potem v tantrični. Tantrični odnos pomeni zlitje dveh oseb in zdaj še ena zanimivost, tako v religijski sistemi kot v jogi ljudje lahko razvijajo svoj ego, ki je zelo močan in je potem lahko moteč, torej za okolje. V tantričnem odnosu pa se dva združujeta do te ravni, da pravzaprav zgine njihov ego in da ste samo v nekem takem fantastičnem zlitju in fantastičnem odnosu. Toliko zdaj z moje strani, mislim, da vam bo to malo koristilo, dodatno si poglejte, tisti, ki ste vedeželjni, si dodatno poglejte tudi to, kar sem vam navedel, torej ta na YouTube posnetke, pa morda moje knjige, ne rabite jih celo kupiti, jih imate v knjižnicah, in seveda na Facebook profilu. Tako. Želim vam, da uspešno to integrirate v svoje življenje in da ima to uporabno vrednost za vas. Tako.
Po Marjanovih besedah smo se pravkar marsičesa naučili. To pravzaprav pomeni, torej po njegovem, dobili smo številne napotke za praktično življenje. In ob tem ste se verjetno podobno kot mi tukaj v studiju malce nasmihali, muzali, pritrjevali, odkimavali, se mogoče celo, upam, da ne, zgražali. Ampak preprosto bi zaključila tale prispevek s tem, da naj vsak vzame, kar mu ustreza, podobno kot pri hrani, glede na lastne potrebe. Mogoče kdaj drugič več, poslušajmo večkrat morda tale prispevek, čez kakšno leto, dve, deset, v tem trenutku pa pač toliko, kot lahko prebavimo. Zdaj bom preverila, če je Marjan tukaj. Naj se vklopi z mikrofonom, če je to tako, ampak imam občutek, da najbrž kosi travo ali pa je na Ižu v Splitu ali pa nekje na Dolenjskem in piše novo knjigo, kot nam je napovedal takrat, ko smo snemali. Tako, v eni uri smo absorbirali marsikaj, ampak seveda to je en določen pogled na problematiko zdravja. Včasih pa se moramo žal srečevati z hudimi tegobami in glede na to, da je Marjanov prispevek zajel kar precejšen del tega prvega dela foruma, smo sklenili, da malce potelovadimo s prispevki in smo poprosili dr. Nevo Maher, ki bi bila sicer na vrsti zadnja, da prevzame zdaj besedo in pove svoj del, torej pomen misije Rak, ki se nekako navezuje, a ne dr. Maherjeva, ampak je malce bolj mogoče prizemljeno. Boste sami morda še kakšen utrinek o prejšnjem prispevku, predvsem pa seveda o misiji Rak, ki odpira številne priložnosti. Za vse nas, ki delamo v izobraževanju odraslih, pa tudi za nas osebno. Izvolite. Hvala, gospa moderatorka. Jaz čas, moram povedati, da sem redna bralka vseh knjig gospoda Ogorevca, da zelo spremljam kompletno sceno in glede na to, da sem zelo angažirana v okviru Evropske unije, že kar dolga leta, moram reči, zdaj bo že kar četrt stoletja, moram reči, da imajo strokovnjaki in politiki, ki delujejo na nivoju Evropske komisije, parlamenta, ravno tako široke poglede. Nikakor ne gledajo na človeka kot fizično bitje, tukaj je emocionalno bitje, tukaj je psihično bitje, tukaj je duhovnost zelo pomembna. No, in kakšno vezo ima to z mojim prispevkom, o katerem bom spregovorila o misiji Rak in v bistvu bom zdaj le kar še, a se vidi? Aha, zdaj le pa bom. Tako kot sem že rekla, dejansko se gleda celostno na človeka, in hkrati pa je zelo so prisotne aktivnosti, kaj konkretno narediti, ker tukaj so krize, tukaj je ekonomska, finančna kriza, COVID in tako naprej. No, skratka, hotla sem povedati, da dejansko je kar lepo direktna povezava med zelo poglobljenim prispevkom gospoda Ogorevca, ki se ukvarja z zelo resnimi in pomembnimi stvarmi. Na drugi strani bom pa jaz zdaj spregovorila s kako pomembnimi in resnimi stvarmi, ki so za upoštevati, za prebrati konkretne informacije in če se le da tudi vključiti v konkretne aktivnosti, ki pa prihajajo s strani Evropske komisije in Evropskega parlamenta. Torej, naslov mojega prispevka je pomen misije Rak. Mission, cancer. Zakaj torej gre? Gre za to, da se dani trenutek terja zelo velike spremembe in seveda, če hoče biti Evropska unija z vsemi državami članicami kos vsem tem spremembam, je treba učinkovito ukrepati.
učinkovito ukrepati tako na nivoju Evropske unije, na nivoju držav in ne na zadnje na nivoju posameznika, na nivoju lokalne skupnosti. In sprejet je bil nov ukrep prav za to programsko obdobje 21-27, ki se bo še nadaljeval, in to so misije. To, kar vidite pred sabo, je 5 misij, ki so bile določene, da se bodo izpeljale v tem programskem obdobju. In zdaj, ko se končuje leto 2022, smo že v fazi konkretne izpeljave aktivnosti teh 5 misij. Moram reči, da od vseh teh 5 misij, ki imate tukaj tele slikce narisane, to so misije glede klimatskih sprememb, raka, zemlje, potem klimatsko neutralna pametna mesta, oceani in morja. O vseh drugih teh misijah veliko bolj slišite, kot slišite o misiji rak. Glede raka, mi vemo, da že nekaj let imamo tudi plan, kako se spopadati z rakom, in misija in ta plan, kako se spopadati z rakom, ni eno in isto. Te dve aktivnosti, ta dva ukrepa gresta usporedno, se dopolnjujeta in v bistvu je poslanstvo misije nadgradnje tega konkretnega programa spopada z rakom. Zakaj spopada z rakom? Zato, ker Evropska komisija gleda na ljudi, na prebivalce, na državljane Evrope kot na pomemben kapital. In prav bolezen rak je tista, ki povzroča najbolj pogoste smrti. Tudi v Sloveniji je tako, seveda je malo tudi razlike med spolom, ampak še zmeraj je to vrh vsega tega. Hkrati pa je tukaj zavedanje, da gresta znanost in razvoj naprej. In če se spopade z tako boleznijo, dejansko so velike šanse in večje šanse, vsak dan večje, da se to preboli. Kakšna je dejansko povezava misije RAK z temle našim današnjim forumom? Nikakor ne gleda misija in njen koncept misije ni, da gleda na spopad z rakom zgolj z medicinskega vidika. Ampak gre tukaj za številne aktivnosti, bom kar po domač povedala, čeprav bom v nadaljevanju bom pokazala še kar konkretno schemo. Vidite, tukaj je ta schema, kaj so ključni sestavni deli misije. Kot vidite, najprej na dnu je razumevanje, understand, in to nikakor ne samo z vidika medicinskega fenomena. Tukaj boste takoj se spomnili gospoda Ogorevca in njegovega predavanja, bodi si, ko je govoril o prehrani, bodi si, ko je govoril o zaviralcih energije in tako naprej in tako naprej. Zadeve so zelo, zelo povezane, zadeve so zelo, zelo kompleksne. Zato je nam, ki smo imenovani 15-članski odbor misije RAK, stojimo kar pred težko in zahtevno nalogo, kako vse to znanje na najrazličnejših področjih spraviti v ta koncept misije usporedno z tem medicinskim delom, ki je seveda zelo, zelo pomemben in moram dejansko, vedno sem zelo ponosna in ko vidim in poročam naprej, kaj vse je že bilo in je v Sloveniji narejeno na tem področju. Mehna dežela naša, lepa dežela, dejansko je velikan na tem konkretnem področju medicinske vede spopada z rakom. Torej, drugo področje, s katerim se ukvarja misija, je preventiva. Spopasti se z vsem tistim, s čimer se da spopasti.
tudi tu ste že začutili povezavo z predhodnim predavanjem. Zelo, zelo pomembno je delovanje posameznika, ker od posameznika ne nazadnje se pričakuje, da se vedno vpraša, kaj pa jaz lahko naredim v svoji občini, kaj jaz lahko naredim za državo, pa ne se smeja, čisto resno mislim, in kaj lahko kot državljan Evrope konkretno prispevam. Ogromno je še vedno tudi nepismenosti, bom rekla čist konkretne nepismenosti, glede kako se zdravo prehranjevati, kako zdravo živeti, na kaj moramo biti pozorni. Ogromno se še moramo naučiti drug od drugega. Ravno kar smo naredili zelo velik korak v medsebojni strpnosti, da razumemo, kako smo različni, ampak prav v tej različnosti se lahko bogatimo. Smo v kontekstu vseživljenjskega učenja in dejansko lahko ogromno, ogromno na nivoju lokalne skupnosti pripomoremo k medsebojni skrbi, medsebojnemu sodelovanju, ne nazadnje tudi pomoči, ko nekdo zboli, ko ne more več za sebe skrbeti, ko je recimo preživel raka, pa se bori zato za svojo kvaliteto življenja v svojem konkretnem okolju. Skratka, misija raka, ne, ima 5 stebrov, na katerih dela, a ne, ki nikakor niso samo medicinski, ampak gre za številne druge aktivnosti, pa tudi za to, da se sistemsko deluje, da se deluje vnaprej dobro zastavljenim ciljem in predhodno je bilo preverjeno, da se dejansko da te vnaprej zastavljene cilje tudi dobro, konkretno in realno postaviti. Zato je tukaj pri misiji RAK postavljeno tudi 13 konkretnih priporočil. Kot ste videli, sem preskočila, v angleščini so napisana in v slovenščini, in če pogledate, a ne, recimo 3. priporočilo je podpreti razvoj in izpeljavo uspešnih strategij preventive pred rakom in politike ukrepanja tako z državami, a ne, kot z Evropsko unijo. To gre prav za konkretne primere, konkretne predloge, ki naj pridejo ne samo od zgore dol, ampak tudi bottom up, od spodaj navzgor, iz konkretne lokalne skupnosti. Ogromno se imamo še za pogovarjati in na forumu in na raznih srečanjih v lokalni skupnosti, v knjižnicah, na raznih posvetih, konferencah in tako naprej. In seveda lahko, zaželeno je, da se srečamo tudi ob snovanju prav konkretnih rešitev v konkretnih programih. No, ne bom šla vseh tehle skos, a ne, ker nekatere so bolj medicinsko obarvane, druge so bolj za široko javnost in tudi 13. priporočilo govori o tem, a ne, kako transformirati kulturo raka, kako pomembna je ta komunikacija in prav krepitev kapacitet je tisto, kjer se mi vsi, ki se zdaj tukaj drug drugega poslušamo, ne, vedno neposredno zelo, zelo srečujemo. Torej, 2 načeli sta blazno pomembni v današnjem trenutku, ki jih nekateri že udejanjajo, nekateri pa so še zmeri previdni do udejanjanja teh načel. Prvo načelo je na osebo, na pacienta, naravnano zdravstvo in njega. Torej, vedno pri našem ukrepanju, pri našem razmišljanju izhajamo iz konkretnih potreb posameznika. Ne, kaj bi mi želeli delati, ampak iz konkretnih potreb posameznika. To je prvo načelo. In drugo načelo pa je,
da zdravstvo seveda ni domena ozkega področja. Zdravstvo je temeljna pravica, a ne, državljana Evropske unije, in zdravstvo in nega sta vsebini, ki mora biti prisotna v vseh politikah, tako na nivoju države, kot na nivoju Evropske komisije. Ne. Tako da mi grede moram povedati, ne, ko se mi, naš odbor, ne, misija Raka, ne, se staja v Bruslu, dejansko ni prisoten samo en DG, a ne, ki je uradno pristojen prav za misijo, ampak še številni drugi, ki so povezani in upleteni v te aktivnosti, zato da bo misija dosegla zelo konkretne cilje. Mimo grede, že drugo leto se prične vmesna evalvacija, če je misija na pravi poti udejanjanja ali ne, kaj, če je kje skrenila, je treba še karkoli korigirati. Moja naslednja, naslednji slajd, že konkretne ukrepe, ki jih je treba na nivoju države ali pa na nivoju lokalne skupnosti narediti, ko ugotovimo pač, da so potrebne določene reforme sistema, določene spremembe, reforme obnašanja. Vidimo, da je tukaj kar 12 zelo, zelo pomembnih pol. Jaz sem ta zadnje omenila, ne, to je prav tisto pomembno dejstvo, kako je treba okrepiti kapacitete na vseh področjih, ampak če samo prvo omenim, vidimo nekaj, na kar nismo sploh navajeni, da je to posebej izpostavljeno. In to je ta dejavnik, s katerim moramo tudi obračunati, ali smo pripravljeni na spremembe ali nismo. Torej, kot sem že rekla, kaj lahko naredimo skupaj, skupnost, kaj lahko naredi inštitucija, v katero delamo, s katero sodelujemo. Navedla sem tukaj nekaj konkretnih aktivnosti, zelo vesela sem, veliko vas poznam, ki že zelo resno, tudi leta dolgo delate na uspešnih mreženjih, usposabljanjih, izobraževanjih. Politični dialog je še bolj treba dejansko okrepiti, zato ker je treba resnično okrepiti aktivnosti na nivoju lokalne skupnosti, ker lokalna skupnost, čeprav je po zakonu pristojna tudi oblastni organ, ne, za primarno zdravje, dejansko tukaj, ja, ne, imamo županske volitve, recimo, pa če prisluhnimo, bomo slišali zelo malo besed o tem, a ne. Kar je seveda škoda, ne, ker prva stvar, ki vsakega človeka najprej zanima, je njegovo zdravje, in prva stvar, za katero vsak od nas ve, je, da vse lahko človeku vzamejo, edin tistega, kar ima v glavi, znanja in zdravja mu ne morejo, oziroma se človek bori za to, da ostane čim dlje zdrav. V bistvu ste začutili, ne, da ta misija Rak, prav zato, ker ima ta del, ki je preventiva, razumevanje, ne, tako močan, dejansko ne zajame samo vseh tistih aktivnosti, ki so povezane z rakom, ampak so to iste aktivnosti, ki so povezane z nastankom vsake katerekoli druge bolezni, ali, če rečem z drugimi besedami, gre za zdrav način življenja, ne. Gre za to, da smo odporni, da obstanemo, da kvalitetno, kolikor se da v teh konkretnih pogojih, živimo še naprej. Ne.
Tako da jaz bi se vam lepo, lepo zahvalila za vaše poslušanje, ker sem že prekoračila moj čas. Najlepša hvala. Prisrčna hvala tudi vam, dr. Neva Maher. Mi smo se spoznali na prej omenjenem letnem posvetu in hvala za vašo takratno pobudo, da se začnemo povezovati in verjamem, da bo to povezovanje obrodilo pomembne sadove v okviru misije in tudi sicer. Ena taka paralela med nami je seveda tudi to, kar ste omenili. Pri vas gre za zdravje, ki pač mora postaviti v ospredje človeka in ta obravnava mora biti s strani več politik, medsektorska in podobno. Mi razmišljamo o učenju. Potrebe učečega so ključne, torej tistega, ki mora biti tudi zdrav. In je prav, da je in seveda treba je gledati z različnih vidikov. Hvala lepa tudi za mostove, ki ste jih vzpostavili s prejšnjim govorcem. Super. Tako, zdaj mislim, da smo pravzaprav časovno ravno tam, ko je čas za 10-minutni odmor, tako kot smo v programu napovedali. Kakšnih hudih vprašanj v klepetalnici ni, če bi kdo želel še kaj dodati, se morda lahko neposredno vključi, sicer pa ob 15.30 nadaljujemo še z drugim delom foruma. Mislim, da bomo kar pri tem ostali, tako da ob 15.30. Hvala lepa za tale prvi del.